Boštjan, pozdravljen. Turčija je pred skoraj 2 tednoma vstopila v vojno proti Islamski državi. Kakšni so pravzaprav njeni cilji? Močna izjava je, to smo tudi sicer že pisali, da je Turčija vstopila v vojno proti Islamski državi. V vsakem primeru je Turčija dejansko fizično vstopila v vojno, ki jo je sicer zadnja 4 leta in pol v svojem pasivnem, aktivnem slogu zelo intenzivno spremljala in se v njo vključevala, govorimo seveda o vojni v Siriji, vključevala z sodelovanjem, tudi logistično pomočjo določenim uporniškim skupinam z jasnim ciljem zrušiti režim Bašarja al-Asada. Vse skupaj se je potem zašlo v neko čisto drugo, nepredvidljivo in nepredvideno ulico. Na drugi strani pa je po 4,5 letih sirske državljanske vojne se na severu države izoblikoval, to je pa tisto ključno, kar Turčijo žene v vojno, v tem trenutku nikakor ne Islamska država, se je izoblikoval prvič v moderni zgodovini združen kurdski pas 3 območij, ki je neprekinjen in v bistvu deluje kot avtonomna cona. Po junijski osvojitvi, kurdski osvojitvi, Kurdi bi temu dejali osvoboditvi mesta Tal Abyad na kurdsko-sirski meji, se je ta turška, ki jaz rečem turško-kurdska nervoza, močno povečala. Bilo je jasno, da bo slej ko prej prišlo do nekega prelomnega dogodka, kot se vedno to zgodi, ki bo Turčijo vključil v vojno. Turčija je ves čas, recimo v zadnjih 2 letih pa pol, na nek način sodelovala z Islamsko državo. Ne govorim o tem, da je bila njen, kako bi rekel, pokrovitelj ali neposreden vojaški podpornik. Sodelovala je v bistvu s tem, ko je omogočila, da na njenih mejah, predvsem na severu Sirije, deluje bolj ali manj nemoteno. Pomagala je tudi s tem, da je bila turško-sirska meja praktično prosojna, odprta tako za, kako bi rekel, kadrovsko kot logistično okrepljenje Islamske države in tudi kakšnih drugih sirskih uporniških milic. In zato ni mogoče jasno govoriti o tem, da je Turčija vstopila v vojno z Islamsko državo. Turčija je veliko bolj vstopila v vojno s Kurdi. Ne z JPG-jem, ne s sirskimi Kurdi zaenkrat, ki jih taktično bolj ali manj trenutno pušča pri miru. Vstopila pa je vojno s PKK-jem, s kurdsko delavsko stranko. Praktično mirovni sporazum je mrtev in podpisan pred 2,5 leti. In napadi na severu Iraka niso namenjeni samo obračunavanju s PKK-jem, ampak tudi razbijanju v zgodovini zares nekega novega fenomena, to je kurdske enotnosti, ki se je pojavil med in po bitkah za mejno mesto Kobani lansko jesen in letos pozimi. In to je že zaznati. Masud Barzani, vodja iraških Kurdov, je pod močnim turškim pritiskom praktično pregnal oziroma je začel pregon PKK iz njihovih tradicionalnih oporišč v severnem Iraku. In to bo gotovo dolgoročno, verjetno pa tudi kratkoročno spremenilo dinamiko v kurdskih območjih. Ne pozabimo, da v tem trenutku obstaja močna, po dolgih desetletjih spet močna želja po kurdski državnosti. 30 milijonov ljudi, praktično od sredozemskih obal severne Sirije do zahodnega Irana, preko severnega Iraka, delno nekako tudi konec koncev v Armeniji in predvsem v jugovzhodni Turčiji si želi svojo državo. In to je skoraj nek tak turški strah, ki Turčijo v tem trenutku iracionalno žene v vojno, v kateri se je, bi rekel, dolga leta racionalno poskušala izogniti. In zdi se, da tu ni povratka. Dejal si, da je mirovni sporazum med turškimi Kurdi in Ankarom mrtev. Je sploh še kakšen interes, da bi se to obudilo na kjerkoli strani? Zelo težko je govoriti o tem interesu, glede na to, da je PKK napaden. In da je PKK tudi nemudoma, ko je za to dobil priložnost, tukaj treba biti nekako pošten tudi do Turčije, izvedel napade na turške policiste in tudi na vojake na jugovzhodu države. In na drugi strani, da je kurdska stranka HDP vstopila v turški parlament na nedavnih parlamentarnih volitvah in to s 13% glasov, skoraj 6 milijoni glasov, nikakor ne samo kurdskih, ampak tudi turških volivcev, se uradna Ankara počuti precej ogroženo od lastnih
kurdskih prebivalcev. Tu pa je treba nujno dodati, da je v HDP volilo tudi, kot rečeno, veliko levičarskih Turkov. In tisto, kar vidimo v zadnjih dneh, po zadnjih tednih, je tudi napad na turško levico in seveda tudi kurdsko levico. Tako postsocialistično levico, ki zelo uspešno deluje tudi na sirskih kurdskih območjih, na avtonomnih območjih Rojave in je strah pred tem ideološkim, ne nujno kurdskim širjenjem po jugovzhodu Turčije in tudi kje druge Turčije zelo močen. Ni to samo, ko bi rekel, vojaško-varnosten, je tudi ideološki spor. Ideološki spor, ki ga je zaznati tudi pri številnih aretacijah turških, ne kurdskih, turških levičarskih aktivistov ob napadih na marksiste, na levičarske stranke, tudi na novinarje in borce za človekove pravice. V Turčiji se v tem trenutku dogaja precej sicer zelo predvidljiv scenarij, ampak gre za zelo unitarno utrjevanje oblasti Erdogana in njegove stranke, ki je bila tako prepričana oziroma je bil tako prepričan v svojo nadmoč, da je preprosto ignoriral tisto, kar se je dogajalo v ozadju oziroma na nek način tudi pod zemljo. Rasla je neka vzporedna alternativna Turčija. To je bilo zaznati že pred dobrima 2 letoma v parku Gezi v Istanbulu in tisto, kar je sledilo, je bil brutalen obračun z aktivisti. Tam medijske luči in kamere so takrat ugasnile. Takrat naprej se je v Turčiji zgodilo marsikaj. In kakšne posledice bo imelo to vojaško posredovanje za notranjo politiko, za podporo Erdoganu? Pričakuješ, da bo ta narasla, da se bo zmanjšala? To je zelo pomembno vprašanje. Jaz mislim, da je tudi dejansko povezano veliko bolj z notranjimi političnimi kot nekimi globalno, regionalno, strateškimi, vojaškimi, varnostnimi vprašanji. Kot zdaj kaže, ravno zaradi teh prej omenjenih 13% HDP-jevih glasov, vladajoča stranka ne bo mogla sestaviti samostojna vlada. Ni še nujno, da jo ne bo mogla, ampak kot se kaže, tega ne bo mogla storiti. In to pomeni, da bi neki datumi se že pojavljalo, morda bilo to novembra, bodo ponovljene volitve. Do takrat, če bo ta datum sprejet, če bo jasno, da bo prišlo do ponovljenih volitev, se bo, in to se zdaj v turških medijih že dogaja in seveda tudi na ravni visoke politike, se bo HDP, kurdsko in tudi vse turško levičarsko stranko poskušalo predstaviti kot kurdske teroriste, kot borce proti Turčiji, jim s tem vzeti politično legitimnost in nekaj glasov ali jih zamrzniti ali pa pridobiti nazaj in s tem zopet postati, bi rekel, samostojni vladar države. Torej pričakuješ, da bo na volitvah krepko zmagal Erdogan? Absolutno prezgodaj je za govoriti o tem, še niti ne vemo, ali bodo volitve ali ne, tako da Erdoganov cilj pa je absolutno samostojna vladavina. Njegovi refleksi ne dovoljujejo nekoga v bližini, ki ima svoje mnenje. Hvala za pojasnila. Hvala tebi.